Lep dober večer. Jaz vem, da je ura 21:11, kar pomeni po stari uri 17:10. Ampak vseeno, tako se mi zdi, da je prav, da danes posnamem in da danes dam ta video ven, ker prav čutim. Druga zadeva, ne samo da čutim, je tudi moja. Jaz zelo, zelo poštevam na svete moje drage Romane Pogorelčnik. Moja Romana Pogorelčnik mi piše mesečne horoskop, to ni horoskop, nekak mi pripravi datume, kateri so primerni za moje video objave, kdaj je primeren datum, za kakršnekoli pogodbe, srečanje in tako naprej. Čisto vsi datumi, katera pač imamo srečanja ali pa kakršnekoli zaključke, križarjenje in to. To je dejansko vse usklajeno z mojo Romano. No, in cilj tega je današnje video, je to, da nujno potrebujem pomoč. Res, želim si zaposliti gospodarico, mojo sorodno dušo na inštitutu. Prav vzela sem živjo, zdaj ne bom pozdravila, evo, spolna diskriminacija. Boris, najprej povem, da jaz si res predstavljam v mojem timu, v tem timu, v katerem delam. Sej imam tudi fanta. Moj Matej, dragi Matej, krasen. Ampak trenutno smo ekipi, imam večinoma ženske, pa ne zaradi tega. Nekak čutim, da so ženske tiste, s katerimi super delam. Se tudi delam z moškimi, lete se delam v skazi z večinoma moškimi. Ampak v vsakom primeru si pa želim imeti žensko zraven sebe. In sicer, potrebujem, želim mojo sorodno dušo, res osebo, ki bo delala z menoj, ki bo gospodarica inštituta Skaza. Zakaj? Se je oglas je pripravljala Žeminja, ker reče, nujno rabimo pomoč. Osebo, ki bo na nek način malo tudi moje menedžerke, organizatorka, to pomeni, da se lahko resnično ukvarjam z osebino. Ona se ukvarja z organizacijo, ona skrbi za to, da ne rabi me skrbeti, kje bomo, kaj bomo počeli. Jaz imam sebino in ona potem se prepustim in se jih predam. A vi veste, da so zame, naprimer, tako grozno se sliši, ko nekdo reče, poslovne sekretarke so zame ene izmed najbolj pomembnih oseb v podjetjih. No, to so za mene gospodarice, resnično. In ko jaz rečem, da bi si želela imeti poslovno sekretarko ob sebi, to pomeni eno desno, mojo desno roko, nekdo to reče, wow, pa poslovna sekretarka, to pa ni nekaj, kar je pomembnega. Zame vse poslovne sekretarke, ki jih jaz poznam, so bile nekatere bolj uspešne kot pa njeni direktori ali pa njihovi direktori. Zaradi tega, ker so res znale so, vedle so, katere stranke vzeti, katere stranke ne vzeti, vedle so, kdaj ima čas direktor, kdaj nima čas direktor. Wow, koliko so znale in tudi moram priznati, vsaka izmed mojih sekretar, ki so z mano delale, so vrhunske. Tudi naša Klaudija, še dan danes ne morem brez nje, še ono imam zraven. Tako da, cilj vsega tega je, ne vem, če veste, da je 2 leti, odkar sem izdala knjigo, še niti na eni predstavitvi knjige nisem bila. Zakaj ne? Ker sem se takoj lotila dela, prvo pač je bilo čas zaprtja, potem sem takoj začela delati s organizacijami, s družinskimi podjetji oziroma z voditelji in voditeljicami in dejansko mi je potem zmanjkalo časa. Danes pa srčno vidim, da je to nujno potrebno. Zakaj? Ker konstantno mislimo, da se bo svet spremenil in svet se ne bo spremenil. Če se mi spremenimo, se bo tudi svet spremenil, zato ker ga bomo gledali z drugačnimi očmi. Zame je svet lep, zato ker jaz sem sprejela sebe in ko sem sprejela sebe takšna kot sem, kot sem si odpustila, da pač ne morem obvladati vsega, kar obstaja, da nisem dobra v vseh stvarih, in da sem dobra v tem, za drugo potrebujem ljudi, ki mi bodo pomagali na tem področju, sem tudi vzela ta svet drugačen in ga danes vidim lepega. In zame je lepo. Jaz, naprimer, vsak sleherni dan se zbudim v lepem jutru. Vsak sleherni dan se zbudim
ali pa se družim s krasnimi ljudmi, s takšnimi ljudmi, kot si jih prikličem v svoje življenje. Vse moje stranke so krasne stranke. Sploh vam ne znam, vsaka izmed njih, vsaka stranka je krasna stranka. Je točno takšna, kot sem si jo priklicala. In resnično, ko mi spremenimo svoje misli, se cel svet spremeni. Zato ne spreminjajte druge, spremenite sebe. In ko boste spremenili sebe, boste videli, kako je svet lahko lepši. Je pa res, da jaz sem si na začetku predstavljala, da bom delala z družinskimi podjetji, da bom delala z ženskami, ampak potem se to tako, ta vzorec ali pa rečemo, ta klopčič odvije tako, da se dotakneš tudi, da se dotakneš potem tudi družine, da potem spoznavaš celotno družino. In če sem čist iskrena, tam, kjer poznam celo družino, tam so največji premiki, ne? Zaradi tega, ker res tu se klopčič začne. Klopčič se začne v tvoji primarni družini, in iz primarne družine malo greš v širšo družino in potem se samo ta klopčič širi, širi, širi. In tam, ko spoznaš ljubezen, tam tudi vidiš, da se vse da. Ok, da se vrnemo nazaj. Oglasa še ni zunaj, tako da moja Minja se bo jutri potrudila. Hvala, Minja, ker se boš jutri potrudila in boš oglas dala ven. Vem pa nekaj drugega. Vem pa, ker sem že videla v manifestaciji in vem, da se mi pridruži. V začetku januarja, v decembru imam razgovore, to pomeni od 22. decembra jaz več ne delam, tako da takrat imam razgovore z mojo bodočo sodelovko, ki se mi bo pridružila. Naj vam povem, da bo ta sodelovka, zdaj vem, to vam nagovarjam, kakšno sem videla, malce bolj, tudi malo bolj oštra do mene, to pomeni, mi bo kar omejila urnike, mi bo omejila, kaj bom delala, kaj ne bom delala. To pomeni, da bomo resnično poskušali čas pravilno implementirati in drugo zadevo, čim večjo totalno vrednost dobiti iz tega ven, kar pomeni za vas, za mene in za vas. Jo že kar vidim, prav videla sem jo, kako se stavlja in reče, konc je tega, zdaj delamo tak, to in ok. No, to pomeni, prav je, da ta moja sodelovka je podjetnica. To pomeni, taka podjetnica, ker potrebuje nekako od mene potrebuje od mene varnost potrebuje. Prav je, da se počuti varna. Imela boš varnost, ker te bom zaposlila in bom poskrbela zate, da si varna, ne boš rabila gledati to, ampak varna boš. To meni, da bo zaposlena, ker ti pač, če ti to ponuja, varnost. Druga zadeva, katera pa je, da je dobra organizatorka, da se zna obrna, da ta je iznajdljiva. To meni je moja sorodna duša, ne? Sem v tem primeru, da bo mene pustila na način, da to, kar mi vidi, oj, ko bi vi vedeli, koliko jaz dobim sporočil danes, Jožoša Marija, spoh nupam govoriti le na lajfu, ko se povežajo vsi vodniki z mano, kaka sporočila pridejo ven, joj, na meditaciji, pa kar rečem, ne morem več. Naj vam povem, da jaz imam zraven sebe že sodelovke. Minja absolutno skrbi za vso kreativo, da vam podamo informacije tiste, to pomeni Minja izoža iz mojih vsebin, naredi najbolj kratko, da je tudi jasno za vas. Ne? Potem moja Špela poskrbi za račune, za vse to, kar je pač prav. Jaz se s tem sploh ne ukvarjam, jaz se res ne vem, to men prepuščam. Potem imam Brigito, ki vse, dragi moji, vse, kar vidite, vse grafične podobe, to vse ona naredi, vse zvezke, koliko zvezko je že naredila, knjigo oblikovala, to je njeno delo, ona je oblikovala to knjigo, mislim, kar, ok, zdaj pa rabim eno, ki se zaveda svoje dodane vrednosti, sorry, res rabim mojo boginjo, ki pozdrave mene, ampak tako boginjo, ki je prebrala mojo knjigo, ki bo šla z mano na obrede, ali pa ki je že bila na obredih, ki se zaveda, da je samo ljubezen. To pomeni, če bo delala z ljubeznijo in iz srca, bo lahko delala z mano, ker bo ustvarjala to pri ljudeh. Jaz si želim, da ljudje, ko so z mano, začutijo, da jih sprejmem 100-odstotno in da se zavedajo, da takšni kot so najboljši, in da samo takšni lahko delajo največje premike. To meni absolutno
je prav, da je moja sorodna duša. In prav je, da je ženska, prvo zaradi tega, da moj mož ne bo ljubosumen in bo on srečen, da ima svojo ženo, ker je moj popoln moški. Zraven mene bo pa ta moja boginja premikala, ne premikala, bomo obiskali 10 mest v Sloveniji naslednjo leto, to pomeni pa leto 2021, še želim 10 večjih mest obiskati, poklicati vse ženske, moške, kogarkoli, da pridejo, da se zavedajo, da ta svet, ki je zunaj, je lahko lepši, ampak če mi nekaj naredimo na tem, mi, samo mi, če naredimo, če mi se dotaknemo sebe, pogledamo noter v sebe, kaj je tisto, kar nas moti in vse tisto, kar nas moti na znotraj, mislimo, da nas moti na zunaj in obsojamo, krivimo, ne vem koga vse, vse zunanje, my God, namesto da najdemo pri sebi te odgovore. Ja, in ta druga zadeva, katera je, če sem čisto iskrena, tudi čutim, da sem del skaze in da je prav, da me ima skaza vsaj enkrat tedensko. To je moj job. To je moj otrok na nek način, ki sem ga predala, ampak po drugi strani pa vidim, da to so korenine, ki me rabijo tudi oni. Ano. Kako lahko dajem znanje, srce, ljubezen drugim zunaj, ne pa mojim navznotraj. In čutim, da je tudi, da je to prav, da jim vrnem nazaj, da jim to dam. Ok, a sem kje pozabila? Pomembno je, da je strateginja. Ker če ne bo strateginja, ne bomo znali zanke delati. Jaz ne želim več imeti izvajalka, res ne. Imam odlične sodelavke, ampak zdaj pa res želim, da imam sodelavke zraven sebe, ki so strateginje in jim rečem, lej, zdaj bom delala samo na vsebini, ker točno vem, kaj potrebujejo ljudje. Zdaj rabijo to, ne gor desetko, zdaj rabijo enko, zdaj moram na enki začeti. In potem, da podam in prepustim in naj me vodi in naj me vodijo moje sodelavke, tako kot se spodobi. Ali pa jaz tako kot rečem, a veste, moji pevci, vrhunski pevci, jaz vedno enega izmed pevca imam ful rada, kam sem že prišla, da bi še pevce delila z vami. je Dino Merlin. Mogoče veste, njegova zgodba je fantastična. Res ga obožujem, tako. Pa noben očetno koncert, zadnjič mi je še rekel eden izmed mojih družinskih prijateljev, ko sem rekel, mi obljubite, da gremo vsi skupaj na Dino Merlina, mi je rekel, ne grem tam, ker pri Dino Merlinu se ne sme se pita, no, zatega, ker Dino Merlin je res, res umetnik. In mi je ful bilo všeč, ker je na eno intervju enkrat rekel, no, da on zna pet, on zna sestavljati besedila, da vso entertainment, vse ostalo prepusti svojim menedžerjem. In mislim, da en menedžer je njegov sin. Ano? Jaz še nimam tako velikih otrok, ano? Tako da srčno upam, da bojo potem moji otroci. Enega že imam takega, ko ga že vidim, da mi bo marsikaj pomagal. Ja, Dino je taka duša, je napisala Petra. Res je, Petra, greva skupaj na koncert. Ano? Ampak jaz grem v prvo vrsto, jaz ga želim čutiti. Ne, gor, tam ga ne čutim. Ja moram do spodi čutiti. Ok, in točno to, ano, ne morem reči, da Tanja rabi menedžerko. Ja, rabi menedžerko! Jaz rabi menedžerko, ko bo znala in ko se bo zavedala, kakšne so moje kvalitete in da te kvalitete ne morem tako vse povsod dati, ampak tam, ko jih bomo pa dali, bomo jih pa najbolj dali z visoko dodano vrednostjo. To pomeni tako, da bo seglo v srce, da bo prišlo v ljudi, da bojo začeli delati spremembe, ker tako sem vam hvaležna za vse vaše komentarje, vse jih preberem, čisto vse preberem, kar mi napišete, vse je v redu, vse se ne rabite niti predstaviti, vse je ok, mi je čisto v redu, ker vidim, da delate spremembe in to je čisti dokaz, kako malo je potrebno, da pred sebi naredimo eno spremembo, da potem lahko se nam vse celo življenje spremeni. Ok, toliko, ker ne smem biti, ker če ne bi se spet eno uro manj govorila, ampak zapomnite si to.
ko se vi spremenite, se spremeni svet okoli vas. Vsi ljudje se spremenijo. Spremenijo se prvo vaši najbližji, potem vaši sodelavci, potem kar naenkrat, kamorkoli hodite, srečujete same prijazne ljudi. Vsi so prijazni, noben vas ne napada, vse je krasno, lepo. Jaz kamorkoli grem, je fajn. Kamorkoli grem, zato mi je tudi lepa Slovenija, ker mi je res krasno v Sloveniji. Evo, toliko za enkrat. Jutri gre v glas ven. Do 15.12. boste imeli možnost prijave. Seveda moram biti čim bolj konkretna, direktna, upam, da ste razumeli. Mojo sorodno dušo, vendar duša, ki ni prebrala moje knjige. Kako se lahko, prosim, draga moja, prijaviš, da prideš k meni v službo. Jaz ne iščem nekoga, ki bi šel, ki bi prišel k meni delat, kar rabi. Jaz iščem nekoga, ki bo lahko razprl krila svoja, ki bo pokazal, da je koliko je zmožen, koliko je sposoben, ki bo moje minuse nadomestil. Ano? Evo, toliko za enega. Želim vam krasen, krasen, krasen teden. Moj bo ful lep, ful lepo. In verjamem, da bo tudi vaš. Ciao, ciao.